gospa Miranda. Na koncu še gospa Klevo Kekoš. Hvala za besedo. Socialni standardi in standardi dela, ki smo jih postavili v Evropski uniji, so ene temeljnih vrednot, ki jih imamo znotraj EU. Tudi ko gre za naše pomorščake, moramo brez izjeme vedno zagotoviti, da mednarodne konvencije ne povzročijo nižanje standardov splošne ravni varstva pri delu. Verjamem, da smo s spremembo direktive o pomorski inšpekciji države pristanišča dosegli prav to in zato bi se rada zahvalila poročevalcu Simpsonu, ki je odlično opravil svoje delo. Ker prihajam iz Kopra, slovenskega pristaniškega mesta, verjamem, da lahko s transparentnim pristopom k pomorstvu in pomorskemu gospodarstvu izboljšamo privlačnost pomorskega poklica in tako odpiramo tudi nova delovna mesta. Na tem mestu bi res rada pozvala tudi svojo državo, ki tega še ni storila, da konvencijo ne samo podpiše, ampak tudi ratificira čim prej. Hvala. Vielen Dank, Frau Kollegin. Hvala lepa, gospa Kleva Kekuš. Razpravo bosta sklenila komisar in poročevalec. Najprej gospod komisar Kalas, izvolite. Najlepša hvala, gospod predsedujoči, spoštovani člani in članice, želim ponoviti.